Dekleti. Naslikani akti Elde Piščanec segajo v čas akademskega šolanja. Študij na akademiji je izhajal iz realizma. Učni program je zahteval slikanje aktov po živih modelih. Mentori so predlagali tudi kopiranje tujih del. Elda Piščanec je obiskovala akademijo v Firencah in pod vplivom učiteljev razvijala lastni slog. Do poučevanja v Firencah je bila nekoliko kritična, saj je bila akademija, po njenem mnenju, preveč tradicionalno usmerjena in ni dopuščala veliko novosti. Pred zaključkom študija je odšla v Pariz, kjer se je poglabljala v cerkveno umetnost.